druge strani pričasti zagrednice. Stavljam te veterano vojne za Slovenije, Repuščaka, našega članice in člane Združenja slovenskih častnikov in predstavnike regionalne skupnosti. Sredno sila je tudi Ljubljana. Zakaj smo se zbrali danes in zakaj smo se zbrali tukaj? Tukaj smo pred spomenikom padli slovenskih vojakov iz prve svetovne vojne. Ti so žal v vseh krajevnih skupnosti, v točno liniji, ali v resnici, da bi bili veliko v cerkvi. Danes smo se zbrali pri 11.11.1918, o 11. uri, dokaj nisena vredovna dogodnja. Pričala je prva svetovna vojna, začela se je z mirom, končala se je z mirom, tudi vse vojne, ki vse vemo, samo na veliki politiki tega ne vedo. Žal. Po sklepu predsedstva Združenja slovenskih častnikov Gledice je na predlog našega člana, zgodovinarja dr. Tomaža, smo v pripravah na 35. obletnico vojne za Slovenijo začeli v dogodki. Prvi takšen dogodek je bila predstavitev knjige Tomaža, v kateri opisuje 9 materialcev. Drugi dogodek je delo za se spomnimo slovenske fante, ki so umrli na frontah, od Soške fronte pa do vzhodne fronte z Rusijo. Zakaj so padli? Zaradi kaprice Dunaja, pohlepa Berlina in Rima. Več o tem, kar bo povedal pa. Najlepša hvala predsedniku. Tako dobro je informiran, da se mislim, da mi ne bi treba nič več povedati, ampak bom probal jaz eno najkompleksnejših vojn na svetu razločiti v 2-3 minutah, samo najbolj bistvene podatke. Res je, da je to že 100 in nekaj let, 100 in več let nazaj, ampak mislim, da je prav, da se spomnimo. Torej, Gamano je na nek posvečen bojevnikom prve svetovne vojne. V rokah pa imam dolgo peclato rdečo vrtnico, ki jo bom položil v spomin na naše prednike. To so bili naši dedje. To je kjer mlajši od mene, potem pa je verjetno bil to njegov pradedje. Torej, prva svetovna vojna se je odvijala po naslednjem scenariju. Velika Britanija je imela veliko kolonij po svetu in seveda je izčrpavala te kolonije finančno na vse možne načine, zato da so bili Angleži čim bolj bogati. Seveda je to pomenilo samo za tisti vrhnji sloj plemičev, ki so bili še bolj bogati, recimo vere kapitalisti, ne? Za tisto nižji sloj, oni so bili pa še vedno samo še bolj revni in bolj revni. To o kolonijah pa niti ne govorimo, ker so jih tako tak samo finančni na vse druge načine izkoriščali. Seveda so tudi druge evropske države začele podobno razmišljati. Še posebej je bila Nemčija prizadeta, ki je želela tudi ona velik del kolonij, ampak se niso mogli zmeniti. Potem so pa Nemci in zavezniki v prvi svetovni vojni razmišljali, da bi pač to rešili na vojni način. Seveda, kot vemo iz zgodovine, da se z vojno zelo malo stvari reši, razen to, da je veliko materialne škode in veliko uničenih človeških resursov. Torej, v tej prvi svetovni vojni je bilo približno 20 milijonov žrtev. Leta 1918 in 1919 pa je še ven izbruhala španska gripa, ki je še dodatnih 20 milijonov žrtev v Evropi in Ameriki naredila.
Torej, skupno je v tej vojni bilo žrtev za približno 40 milijonov ljudi. Če si kdo ne zna predstavljati, koliko je to številka, bom tako en platičen primer naredil. Baje je cela Jugoslavija, nekdanja naša domovina, imela tam nekaj 22 milijonov. In če rečemo, da v tej državi ni niti enega živega več, pa še enkrat toliko, to je ogromna površina v Evropi brez enega človeka. In zakaj? Samo zaradi pohlepa vele kapitala. In seveda rešilo se ni nič, čez nekaj let je bila druga svetovna vojna, spet so bile ogromne človeške žrtve in spet se je bolj manj rešilo, tako da v naši okolici imamo spet vojne, kjer vele kapital fajno služi, vsi ostali pa nastradajo. In dokler ne bo ta vele kapital nekaj biti požrešen ali pa na kak drugačen način nekaj nas izkoriščen, ne bo bolje. Po nepopolnih podatkih naj bi padlo 35 tisoč Slovencev v prvi svetovni vojni. To je za malo številen narod, ne majhen, ampak malo številen narod, je to ogromna cifra. Vi morate vedeti, da v tej številki je zelo, zelo veliko kmečkih sinov, tudi gospodarjev družine, in če gospodar družine, ki drži po konci družino, pade, potem je bila ta družina obsojena na lakoto in na siromaštvo. In to ne samo za en rod, to se potem vleče še na drugi rod in še pol naprej, in potem je to veliko ljudi obsojeno na siromaštvo in na bedno. No, kljub temu, pa so naši vojaki, naši bojevniki slovenski bili hrabri bojevniki, čeprav so se bojevali s tujim orožjem za tuje države in za tuj kapital. Kljub temu, da so jih poveljniki hvalili, kako so bili dobri bojevniki, je še vedno to, kar rečem, da so se bojevali za tuje oblastnike in za tuji denar. Ampak je pa tudi nekaj dobrega v tej vojni, zdaj o tem še lahko razpravljamo, vendar mislim, da je bilo to dobro, da so razpadli štirje veliki imperiji, štiri velika cesarstva. Razpadl je ruski imperij, razpadl je nemški imperij, razpadl je turški imperij in tist naš imperij, naš, zakaj? Dokler smo bili v sklopu Avstro-Ogrske države. Nastale v Evropi in tudi druge so nastale nove, mlade države in to so bili prvi koraki za novo nastale države, med drugim tudi za Republiko Slovenijo. Seveda, precej kasneje, ampak korak po korak smo prišli do svoje države in v vsaki tej vojni smo se mogli hrabro bojevati, tako kot so se naši bojevali hrabro bojevali leta 2018. Jaz upam, da bo tega vse manj in manj, ker tisti, ki vsaj malo razmišljamo, vemo, da se z vojna ne da veliko narediti. In na koncu, mi dovolite, čeprav je že predsednik mi del svojega govora povedal, 11.11.1918 je bil izvano primerje. S tem se je odsilovalo zelo veliko naših življenj, tudi naših vojakov na soški front in na front. In se zahvaljujem predsedstvu, da je dalo v program odsluvanje spomina za več kot 100 let nazaj za naše prednike. Pravno tu mi je danes nekaj povedal, da je na tem spomeniku nekaj njihovo sorodniko in jaz mislim, da je prav, da se spominjamo teh sorodnikov, teh hrabrih slovenskih bojevnikov, pa čeprav je to za več 100 let nazaj. Hvala, ker ste me poslušali in zdaj mi dovolite, da se poklonim našim bojevnikom, ki so padli preveč 100 let nazaj. Najlepša hvala.
je pri Brežicah, Anton Aškarc. Kdo trka tam zunaj, po polu noči? Odprite, bom zopet pred vrati stojil. Odkot si? Iz Brežic, iz boja, otvrta tekoča je moja. Iz Brežic? Divjali še prav delihar? Ne. Danji spotitil je že za sedaj. Mir sklenil je na žiga, in kjer boje ga beživa. To bolj je bistravšen. Bil vraži je boj. Ti, sulice, smečem vlad, sablja s košojem. Na coj je vse tihno tam dovi. Da je kulkaj vsa grab na okoli. Pomiran se daje vse punta tolčan. Mi rajski upevata krokar in vran. Kako smo to bili v bovini, tri smo jih pobiti v stadi šarol. Vrk mesni na žene vod. Nasmeje se žiga in deje. Pokaj? To pravne pedeje. Ti mi je to tovariši dragi. Lahko kot sadje nosili visoko drevo. A laž je krasna rešala, pa naj se poskusi ta šal. Slučali ste film, ki je vidjeti na kmečki put. Pravo sam je dobro, ker je pesnik precizira Brežice in vojne pesnike. Predvidno plen, kar pa je zapisano tukaj. Otrok se pogovarja s svojo materjo. Materjo namreč pogreša, ker njegov oče se ni vrnil iz vojne. Otrok. Daj pa pridejo iz vojske oče. Mati, prosim vas, odgovorite. Vprašam, da imam mojšče. Kaj nekaj in doča? Pa zakaj ste se črno oblekli? To nič ni za lepo mlado ženo, kakor moja mati. Pa še eno. Kaj na uho še pitate, dekli? Mati. Tiho, tiho, sine, potrpljeni, malo časa je letki imej še z mano. Pa bo že izvedel vse. Vse bo ti znano. Težko veš je, materi življenje. Potrok. Sem že tiho. Rad to je še čakal, kakor prej po vrtu zopet skakal. Ne, jokati mi ne smete, mati. Ne jokati, le ne jokati. Hvala. Hvala, Bredi, za priglavne dve pesmi. S tem smo končali enaško skom za slovesnost, ki spomen slovenskim vojakom iz prve svetovne vojne. Hvala lepa še vsem enkrat za udeležbo.